ful fajn, ful, res je ful fajn. Yo, Vop Nation. Mi smo Damian Family. Evo, danes imamo posebne obiske. Yo, Vop Nation. No, no vlog je tukaj. Evo, to sta Klemen in Cene. In danes bomo naredili en iz... Danes bomo naredili en izziv. Cene je namreč rekel, da bi rad pokazal, kako se preskoči najvišja stopna ovire, a ne? Ja. Cene, boš preskočil najvišjo oviro. Probimo. Ja, probimo. Ajde, ja bom boš postavil, daj boš ti držav. Ej, jaz vam rečem to, kar ste videli prek televizije. Cene je veliko bolj zmešan. Lega. Evo ga. Glejte to, kaj je preskočil. Zdaj si ti na vrsti. Dej, no! Scena tu je Ratelj. Zdaj se malo družimo z animatorji. Mi pa gremo pogledat, kdo vse bo še današnji gost v vlogu. Ajde. Yo, Vop Nation! Mi smo Damian Family. Evo, danes imamo posebne opiske. Začela vloga? Mi smo zdaj malo bolj začeli. Drugaj smo imeli, nekaj se igrala, veš, z igračkami, tako da zdaj smo pa razširili to na družinsko vloganje in je kaj zanimivih stvari, čekaj. A res, okej. Okay. Link je odspod, a vela? Bo najprej še v oči. Kaj boš pokazal? Kam pokazal? Ne vem še, do kje sem odločil. Ajde, da vidimo. Aha! A si prvič v upu? A ne, mi smo bili še pred otvoritvijo. Že pred otvoritvijo? Ja, mi smo tukaj že doma. Daj mi povej, ti si žena skakalca. Ja. In skakalci letijo tudi po 200-250 metrov. Ja, več kot je boljše, res. A te kde je strah, ki si ga gledala? Sam enkrat sem se malo strašila, ker drugače ne razmišljam tako, bok ne dej. Enkrat, ker pa je šel malo tako, malo je krilo. Krilo. Tisto me je pa malo stisnil, priznam. Ampak moraš odmisliti, moraš tako, veš. Ja sej verjetno, če to spremljaš, da je taj ta, se navadiš. Vsak dan praktično, ko trenera skače, tako da nimaš kaj. Tako kot to kile v upu, fantje, oni dan ki levi si. Ja, oni so isto zmišljam, ja. Tako da, če bo kdaj kjera imela skakavca, recimo Cene Prevce še samski. Jaz pa drugač moram povedati fantje, ker so skakavci prav fajn fantje, no. So, ful so fajn. Ja. Cene ta smo spoznali, kot ste videli prej in je res fajn fant. No. Ej, Alena sem v prejšnjem vlogu vprašal, kako mu je delati na radiju. Kako je pa ter? Zelo, ne vem. Ful fajn, res je ful fajn. Res? Res je ful fajn, top je. Kaj pa ti recimo kot skakavc, vsemo, da je to adrenalinski šport, kak je feeling v zraku? Feeling v zraku? A veš kako je to? To je ena unih vprašanj, ki vedno pravim, moraš probati, da veš, tako da je ful težko povedati, ampak je pa dober. In tukaj le je Jernej Damjan, povsem nasmejan, celo kamero je nekako pogledal pred nastopom. Dobil je zeleno luč in držimo pesti za Ljubljančana. Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane. Stay. Play that Blink-182 song. Ajde, pet gremo, pokaži jima, kje je stol. Pet, gremo. Tle. Ne, tam. Ja, tukaj, da nisem. Tle se ne skače, tam se skače. Tam se ven leze. Evo, zdaj imaš, zdaj boš doživela isti postopek, ki ga je doživel Damjan, ki je šel iz nižje skakalnice na višje skakalnice. Jer ne, ja upa. Ja. Ja, itak da upa. Ja, upa. Ja. Pravi, bom jaz najprej pokazal. A gre mi do navijati? Aš ti prevzela kamero. No. Evo. Zdaj boste videli, kaj to pomeni dober posnet neki. Ali pa tudi ne. V glavnem, ja, se pravi, kad skačeš tle dol, bomo najprej skočili na rit. Ampak, sam to je pol globok? To je en meter. To je en meter pa 20, no. Postaviš se na rob. Ja. Potem se noge stegneš v zrak in skočiš. Svedla? Ja, sem mogla gledati. Ajde, dej na vi. Mami, mami, mami. Na noge je v redu. Vse
sem narit, ali? Narit? Ja. Ja, sem noge stegnil, pa to. Pa zakaj meni tega treba? Zato, da lahko gremo pol na to srednjo. Nači naš na bilo, daj. Hop! Ja, pač malo. In? A je bilo hudo? Še enkrat. No, ja, še enkrat. Zdaj bomo naredili en prav družinski test zaupanja. En hitri občutki, Taja? Ni mi prijetno. Ni prijetno, je ne. Meni je pošto. Ne, da ti ne zaupam, sem pač ni mi prijetno. Ajde. A veš, jaz sem čez pred dvema minutoma prvič skočila, sva plenor. Sam stegne na bod. Oh. Niki, ja boš še ti očija porinila. Daj me porin. Daj ga, porin ga. A je bilo cool? A bi še očka. A bi še očka. A veš, kaj je fora skoko, recimo, ne? Ja. Analizo, da se ti na velikanki pa enem skoku toliko adrenalina sprosti, ne? Da je normalen človek, če bi šel, ker se nikoli z ničemer športnim ukvarjal, bi dejansko umrl zaradi prevelike količine adrenalina. Pa res? Ja. Tudi če bi pač skok preživel, pa vse, a ve? 3-4. Kopica veselja! Bar pogumna, kam... Zdaj bo prišla gor. Še! Še! Meni bosta vse sive lase naredila, veš, tudi če jih do zdaj ni bilo. Je Taja, kaj boš rekla? Da je carica doma, da res. Je carica, ne? Ja, ja. Ej, Beki, kaj misliš, kira majčka je zmagala? Moja? Ali od Teo ta? Okay. A moška ali ženska? Ženska. Zikar. Ja? Okay. Ej, Žiga, kaj pa če raje dol pogledamo, kdo je pač dejansko zmagal? No, ajde, poglejmo. Kdo je dobil vstopnice ta teden? Pop Nation nagrajence, prejšnje nagradne igre ste lahko videli. Preverite, kaj je povedala Rebeka. Zdaj pa ima družina Damjan za vas eno posebno vprašanje. Pozorno poslušajte. Katera od naju je skočila z višje platforme na stolpu? Yes. Trampolini, marsikoga je strah trampolina. Daj mi povej, za skakalce je to cool? Ja, valjda. Mislim, če ne drugega, da bomo rekli, da ti pomaga pri samo skoku, pri dolžini pa pri vsemu, ampak je pa super dober za koordinacijo v zraku, zato da se navadaš padati, da se navadaš obvladati telo tudi takrat, ker tvoje noge niso čisto tle. A pa misliš, da je zato toliko skakalcev zdaj zadnje cajte v bližini Vupa, ker se sezona začenja? Ja, zdaj se poletna končuje, pa vsi že ko mi čakamo sneg, pa je treba pa štukati nekje, ne? Da ti dolčas. Je kul, ne? To je največji jogi na svetu. A ga viš? Probaj, skoči gor, skoči gor. A ne? Happy family place. Nač Whoop Nation. Family Damjan se je imela super. A ste se imeli fajn? Ja! To je to. To je to za ta vlog. Whoop Nation. Lep vikend. No, we ain't ever getting older.